kaj? Piknik imamo danes. Zato sem vam pripravila eno čudovito sredozemsko solato in pa idejo za popečene kruhke z namazami s paprike. Najprej pripravimo eno fino dobro omako za našo solato. Kar z vilico zmečkamo olive in pa kapre. Dodamo olje, sol, parmezan. In še enkrat vse skupaj z vilico dobro popeljamo. Še malo popra. Eno bio limono. Damo limonino lupinico in pa sok. Peteršilj. In vse skupaj dobro premešamo. Damo testenine. Že zdaj izgleda ta testeninska solata. Zdaj pa dodamo še svežo zelenjavo, mocarele in pa malo paprikinih filejev. Ti bodo naši piknik solati dodali kislino. Solato samo še premešamo. Zdaj pa samo zakurimo še ogenj in se piknik lahko začne. In na pikniku ne sme manjkati ajvar, da ne? Kaj pa pri vas? Top. Like we did the guys.